Bilete kača! Bravo, bravo! Mušnica! Čare moka! Iz mojih rok zdaj poka! Čudovito! Poreč leža! Čare! Čiš! Bravo! Rožica! Čire čare! Cim, cim, cime! Moje rožice so lepe! Bravo, bravo, bravo! Vse odlično! Razen rožice! Rožica, ti pa zmeraj odpoveš, tako še dolgo ne boš opravila čarovniškega izpita. Ponoviva čarovniški smeh. Po vrsti, druga za drugo, pa se daca. Bravo, bravo, pušnica. Čudovito. Bodeča reža. Rožica. Rožica, po mušnici se zgleduj. Še enkrat pokaži mušnici. Čudovito. Mušnica, ti si res najboljša v razredu. Počakajte, pozor, pozor! Naš veliki mojster čarovništva prihaja. Izpraša vas bo in najboljša bo dobila metlo na raketni pogon. Naš oblastni, največji čarodej, knez Gadistrud, edini gospodar tega gozda, cesar podlosti. Cesar podlosti. Poveljnik hudobnih duhov. Poveljnik hudobnih duhov, zaščitnik vseh čarovnij, varuh vseh črnih skrivnosti. Moje učenke tukaj so pripravljene za sklepni izpit. Pridobiti si želijo raketno metlo in naziv čarovnice prve vrste. Dovolj stara! Poljube učenke čarovništva, velikim veseljem sem prišel na vas sklepni izpit. Pomislite, v mojem gozdu so se naselile miroljubne vile, polne veselega smeha, otroci se njim igrajo brez skrbi. Čas je, da napravimo temu konec. Očistite gozd, preženite drvarje, ugrabite otroke, požigajte grmovje, prekličite nevihte in pričarajte divje mihave. Gozd mora biti spet naš, računa na vas. Dobro. Začnimo spraševanje. Mušnica, pridi potegni listek. Kako pastirje začaramo v spanje? Že vem.
tutaja, pastirček nagaja, pastirček se brani za prešti oči. Slavno brbljanje, pricopramo sanje, na zemljo se zvrne, kot Klara zaspi. Odlično! No, zdaj pa še nekaj vprašanj. Kdo je odkril strup, ki uspava ljudi? Ja, vi, vaša preuzvišena podlost. Odlično! In kdo je bil prvi mojster čarovništva, ki je na raketni metli preletel veliki gozd? Ja, vi, vaša preuzvišena podlost. In kdo pa je bil prvi mojster čarovništva, ki je jedel surova vilinska krila s kokosovimi orehi? Ja, vi, vaša preuzvišena podlost. Imenitno. No, vprašamo še koga drugega. Rožica, pridi potegni listek. Jaz. Kako narediš soprnir s točaj nevihto? Poskusila bom. Hokus pokus, bam, to pričaram bliskim grom. Toplo sončice posije, roso rožicam popije. Škandal! Pa veš, kaj te čaka, če ne pravi sklepnega izpita? Vem, Kaj? zaprta bom v kletki in nikoli ne bom smela jezditi na raketni metli. Doslej še nisi opravila nobene naloge. Samo še eno vprašanje. Kaj potrebuješ, da spavaš lovca in drvarja, Že vem, 3 kaktusove liste vržem v pol litra rožne vode. Rožne vode! Ne rožne vode. Posušene strupene jagode, jedilno žlico popra in nekoliko vonja vijolic. Vonja vijolic! Najslabša učenka doslej! Nocoj ima zadnjo priložnost. Vsaka čarovnica mora nocoj napraviti svoje prvo slabo delo. Naj mi vaša preuzvišena podlost oprosti, torej sprašati je treba še druge učenke. Jutri. Ostale bom izprašal jutri. Zdaj sem slabo razpoložen in sploh pričakuje me prijatelj gozdni velikan, da pridem na kosilo. Le glejte, da boste vse zelo zlobne. Ti pa, Rožica, če do polnoči ne napraviš nadvse zlobnega dejanja, prideš v kletko. Saj sem nabral dol, tam za 2 dni. Poti se mi, tako sem utrujen. Zaspal je. Naše čarodejno sredstvo je učinkovalo. Pika dobit. Kako je lep. Uja se. Joj, razpršiti moramo še več uspavalnega strupa. Daj na, Rožica, ne obiraj se. Zdaj je spet trdno zaspal.
magijo. Hej, kaj pa počneš tam, Rožica? Ja, glava mu je ležala preveč na trdem. Nehajte sa svojo dobrodelnostjo. Razumeš? Menda res hočeš priti v kletko, kaj? Ne, zares ne. Kaj ne mu zdaj napravimo hudega? Vsaka bo naredila nekaj drugega. Jaz bom vzela drva in jih raztresla po vsem gozdu. Pasja taca ti bo skrila suknič. Ti, Rožica, pa bo skrila in pomešala jabolka, ki so na hrbtniku. Potem bova s pasjo taco nažgali hišo njegovih staršev. Ti pa boš ostala tukaj in ko se zbudi, mu napihaj toliko spavalnega strupa, da bo spal 3 dni in 3 noči. Potem prijahaj za nama. Ja, jaz tega lahko zdaj uspavamo za 3 dni in 3 noči. Preizkusila bom Rožico, ali zmore sama. To je moj strokaz. Gremo, pasja taca in bodeča neža. Ti pa pazi nanj, sicer prideš v kletko. Moja glava. Čarovnica, zločinka, a ti si mi skrila drva in nahrbtnik. Mušnica jih je skrila. Kdo je tu? Ja, najboljša učenka čarovništva v mojem razredu, zares. Prav gotovo bo ona dobila metlo na raketni pogon. In kaj ima tu praviti z menoj? Kje so moja drva? Pa suknič? Tu je skrila pasja taca. Tu je pasja taca. Ja, tu je pa druga. Tudi ona je zelo nadarjena. Ampak raketne metle ne bo dobila, ker je mušnica najbolj zlobna med vsemi. Rekel sem ti, da me tvoje mušnice in pasje tace pa nič ne brigajo. Za raketno metlo pa mi je toliko kot za lanski sneg. Tvoja drva hočem, to je vse. Ja, saj sem ti rekla, da jih je mušnica odnesla. Ne vem. Ne laži, če mi takoj ne poveš, ti jih naložim, da bo veselje. No. Še nikoli v življenju nisem videl jokajoče čarovnice. Ali te je kaj sram, ker si zlobna? Je. Še nikoli nisem videl zlatolase čarovnice. Joj, kako čudovita čarovnica si. Kaj se pa smeješ? Ker bi tako strašno rada dobila raketno metlo. In kdo naj ti upada? Njegova preuzvišena podlost. Kako? Čarovnik Adi Strup? Najbolj nesramen čarovnik v vsem gozdu? Prav on. On je prvi zletel z raketno metlo. On je bil tudi prvi, ki je jedel surova vilinska krila. Ne vem, če kakšni omaki. In zakaj ne moraš dobiti raketne metle? Naša učiteljica, stara čarovnica pravi, da nisem dovolj zlobna. Joj, ti si smešna. Kdo ve, mora pa sploh si čarovnica. Kako? Mogoče si preoblečena vila? To pa ne. Vile žene jahajo tako rade na metli kot jaz. Če kdo rad jaha na raketni metli, zato še ni treba, da je čarovnik ali čarovnica. Saj bi na takim vozilu še jaz rad jahal. Kdo ve? Mogoče si pa preoblečen čarovnik. To pa ne, prav nič mi ni do tega, da bi bil zloben. Pa te pa prav gotovo nisi čarovnik. Mušnica je čarovnica in ona misli samo na to, kako bi naredila komu kaj slabega. Joj, požgala ti bo hišo. Kaj praviš? Ona in pasja taca sta na poti k tebi, da potakneta ogenj. Za
mati sta v hiši in ničesar ne slutita, takoj moram domov. Hej, kako ti je ime? Petja, No, vzaj mi mojo metlo, da boš predama. mi jo res posodi? Ja. Metla sicer ni hitra, vendar bo z njo prišel hitreje kot piš. Lepo hiti, Peter. In kaj zdaj? Zdaj mora napraviti nekaj hudega. A ja, ni že polnoč. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, polnoč. Ura domov, čarovnice prihajajo.
da odžej umrem? Zaradi mene. Če odžej umrem, bo mojster tebe dal to kletko, da se boš postarala in osivela. Le kdo ti je to povedal? Ja, sam je rekel, da bom v kletki tako dolgo, da bom čisto stara. Če mi ne prineseš vode, bom odžej prej umrla. In mojster se bo zaradi tega zelo razjezil. To je pa res. Prinesla ti bom vode. Takoj se vrne. Ti tako ne moreš pobegniti, ker ima mušnica ključ. Kaj pa ti tukaj notri? Veliki čarovniški mojster me je zaprl. Hotel sem ti bolniti čarovniško metlo. Si prišel pravi čas domov? Sem. Čarovnica je ravno hotela podletiti v kokošnjaku. Jaz pa sem vzel cel za zalivanje vrta in sem jo tako namočil, da je menda pozabila, kako je ime. Komaj je odnesla pete. Ja, ampak dobili raketno metlo. Jaz pa bom zaprta v tej kletki, dokler ne bom stara in siva. Stara in siva? Da, in samo zato, ker ne znam biti zlobna. To pa ni pravično. Pa tako rada bi jahala na raketni metli. Ali ti lahko pomagam, da prideš iz kletke? Ne verjamem. Potem... če bi poskusil ukrasti ključ? Ne, tega ne boš zmogel. Mušnica te bo spavala, preden si boš približal. Na, vzemi najprej kaj pojej. Kaj je to? Orehova vodica, mama jo je spekla. Dobra je. Tudi jaz bi ti rada nekaj dala. Nekaj. Poklanjam ti svojo metlo. Jaj, hvala. Na, vzemi še to cvetlico, da ne boš tako sama. Apniti kaj je šel čas, pa sem pozabil svojo piščalko. Škoda. Naj živi mala čarovnica, ki je dobra. Še nihče mi ni rekel, da sem dobra. Kako da ne? Kvečemu, da sem neumna. Ampak neumni ljudje hočejo zmeraj kaj slabega. Saj. Kaj ti je dobra mala čarovnica? Ah, bilo bi prelepo, če bi se vsi spremenile v dobre vile. Ko bi le našel kakšno rešitev. Veš kaj? Samo eno premaga hudi čar. Neka melodija. Ampak kdo bi jo poznal? Mogoče jo poznam jaz? Ti? Jo, jaz pravzaprav ne. Ampak vprašal bom očeta, on vse ve. Mogoče mi lahko svetuje. Ah, to bi bilo prelepo. Peter, zajahaj mojo metlo in poleti, da me čim prej rešiš od tud. Joj, ne morem poč, kaj z mojimi nogami. Začaran si. Mušnica mora biti nekje v bližini. Joj, noge imam težke kot svinec. Glej, fantiča, ki me je do kože premočil. Poberi se, prem ti pod kurim izgini. In ti tam v kletki, bi rada jahala na raketni metli? Ja, prosim, mušnica, samo malo, prosim. Ko bo stara in siva in boš prišla ven, ti bom dala poskusiti. Iz tebe, Povič, pa bom naredila marmelado. Naš mojster ima zelo rad marmelado. Vsako jutro zajtrkuje marmelado. Paša, tata, ali veš, da boš kaznovana, ker si zapustila stražarsko mesto? Ja, jaz sem šla samo po vodo za rožico. S
čigavim dovoljenjem? Mušica, nikane nisi, da boš dej, ko imaš raketno metlo, ukazovala vsem drugim. Bom, saj sem najnevadnejša med čarovnicami. Trapa, ti pa nevana, saj še hiše tega reveža nisi znala zažgati. Kdo to pravi? Jaz, ampak ti se rada prilizuješ mojstru, ti si njegova ljubljenka. In ti si pa najbolj trapasta med vsemi čarovnicami, da si šla po vodo, kaka kurja pamet. Najbolj si se šla sprehajat. Lažnivka! Prav vse bom povedala našemu mojstru in lahko mi verjameš, da te bo dal zapreti. Misliš, da bom jaz kaj gledala, kako me zaklepaš? Ti ptiče strašilo! Paka na metli! Lopo je ušel, pa ne bo prišel daleč, ker ga bom ujela in raztrgala na drobne kose. Kruci, Turci! Ukradel mi je metlo! Prav ti je. Ti si mu pomagala! Kaj pa že? Moj tega distrup te bo pošteno izprašal, kaznovana boš. Kaj se ne smej ti pošast? Velika čarovnica Mušica, najnevanejša med čarovnicami, najbolj grozna, najbolj zlobna, med vsemi čarovnicami, ne zna paziti niti na svoje raketno metlo. Pustila je, da jo je ukradel Bogi drvarjev sin. Pusti me! Kuška z mano, Mušica! Mušica, pasa taca! Kaj se dogaja? Dopadili so se hudodejstvi. Zato, da ne prideva iz banja. To je hvale vredno. Smire bolj zlobni postajata, dragi moji. No, zdaj pa vzemite svoj met. Jahali bomo s prevodu, da počastimo spominski dan, ko je naš velik mojster prvič priletel v gost na raketni metli. Spredaj bo Mušnica svoj raketno metlo, kot najnevarnejša med čarovnicami. Vzela bom ročičino metlo. Svojo sem morala dati v popravilo. Krmilo je bilo razmajano. Kako škoda! Zares, škoda je. Je že tako. Ampak vseeno boš ti na čelu, ker si najbolj zlobna. Velike mojster že spoznal prevar. On vse ve. Nehaj pasa taca, te bom že česa domislila. Moj oče je imel prav. Ta melodija jih spominja v kamen. O, Peter, ti si tako dober. Vsakdo mora biti prijazen in dober. Ti si sicer čarovnica, ampak dobra čarovnica. Skoraj bi stavil, da si izjemna vida. Zdaj sva pa tam. Čarovniški mojster prihaja. Hito, skriva se. Mušnica! Vodeča reza! Pasja taca! Stana! Ali je neumna čarovnica ušla iz te kletke?
Matiju, kako se počenjajo huda dejanja. Gospod spet dom ptici bil.